ti je pump track Rarabeš. Mi dali Zendor pump track. Pravi pump track je zelo pomemben za skupnost. V Ajdovščini imamo ogromno bazo kolesarjev, vseh starosti, vseh nivojev in kot že rečeno tudi otrok na skirojih, na rolkah, na rolerjih. Menim, da bi tak objekt bil nujno potreben za to, da bi kvalitetne preživljali prosti čas in se ogromno novega lahko naučili. In upam, da nam ga bo skupaj uspelo pridobiti. Hoćemo!